Ker jaz sem vsak teden na servisu. Mislim, moje čevlje. Le kdo ne pozna simpatične prekmurke, ki na ulicah krade poglede. In čeprav je na malih ekranih ne srečujemo več, Danin Celovenjak vedno znova poskrbi za to, da je opažena in prepoznavna. Kot džentelmen. Ja, dej, no, res. Sem šla s kakšnim napijačem in mi je potem rekel, ja, da mi je videl že parkrat zunaj, pa to, ampak da si nikoli ni upal do mene pristopiti. Tako da, ja, ne vem zakaj. Čeprav je pa res, da tudi, če si pa ne upa do mene pristopiti, potem pa res ni moški. Tako da, takih pa tudi ne rabim. Tudi po 13 letih življenja v prestolnici, ki jo je vzdobila, ni spremenila svojega sloga. Ostaja zvesta klasiki in tudi nekaterim navadam iz domačih krajev. Tja se rada vrača, vsaj enkrat na teden, če je le mogoče. Tam pa najdem svoj kotiček miru, oaza miru. Tam se sprostim. Tudi težko me boste dobili na telefon, ker nimamo ravno najboljšega omrežja. A tudi omrežje nočnega življenja v Ljubljani zelo dobro pozna. Skoraj je ni zabave, za katero Danica ne bi vedela. Pri obisku pa je izbirčna. Še več, menim, da nočne ponudbe primankuje. Zlasti poleti. Ko je največ turistov v Ljubljani, oni ne znajo tega izkoristiti, tako da to se mi zdi zelo slabo, no. Razvratnih zabav se spomni samo iz študijskih časov, pa še takrat je po večini med vikendi delala. Danes dobre zabave v mestu ceni, sploh v dobri družbi, ob kapljici rujnega. Včasih se zavleče, ampak se zavleče z razlogom in se mi zdi, da se včasih moramo ljudje prepustiti trenutku, ker smo preveč taki, da preveč hitimo, da si ne vzamemo čas zase in za prijatelje. Jaz si pa rada vzamem čas za prijatelje. Klubska scena se je pravi spremenila, postala bolj dostopna in dojemljiva. Za vse vrste zabave. Se mi zdi, da se nekako v Ljubljani ve, kdo jemlja, kdo preprodaja, vse to se nekako ve, ne, pa čeprav se ne govori na glas. Tako da jaz dejansko nikoli še nisem probala in zaradi tega tudi nimam nekih slabih izkušenj. Tako da do mene ne pridejo neki taki ali pa da bi mi ponujali. A so ti mogoče daj kaj potaknili? Ja, to pa mogoče, ampak tega nikoli ne bom vedela, ne. Marsikaj se govori, tako da v Ljubljani je pa je to zdaj že kar normalno. Družbena omrežja prekmurke so ukrašena s klasičnimi fotografijami, saj selfijev ne mara. Ponosna je na svoji dvojčici, ki burita domišljijo marsikateremu moškemu in so najbrž tudi zaradi njuju marsikdaj do Danice še bolj prijazni. Nas so celo tako prijazni policaji, da ti ustavijo, me je tudi že kakšen zapeljal domov, ampak sam iz prijaznosti, da se razumemo. Ti bo ponudila čaj? Moram priznati, da je on hotel kavo, ampak nismo tako daleč prišli, tako da sem te le prijazno zahvalila. Bo pa zagotovo enkrat tudi prišel princ na belem konju. Danica si želi poroke in vsaj dveh otrok. Zato moški, če našo simpatično sogovornico srečate, na kakšni zabavi le korajžno pristopite. Pravi, da ne grize. Ne bo pa škodilo, če boste ob tem pravi džentelmen.